Delo na planini, ki ga danes že lahko štejemo za del ljudskega izročila, velja za eno tistih upravil, ki človeku še omogoča pristen stik z naravo. Tako je življenje na planini Sleme pod Krnom po eni strani lepo, po drugi pa garaško. Ti eden tistih mladih, ki tudi pomaga na planini. Kakšen imaš odnos do tega dela? Ja, v bistvu v tem izvidim neko moje veselje, to je res, delam srcem, no, bi rekel, ker to so delali že naši predniki in v bistvu tudi jaz že od malih let hodim gor, starši pomagam. Vidim, da je to neki res taka neokrnjena narava, da znaš ceniti to, no, tako da mi to zelo pomeni. V bistvu je, bi rekel, pol mojega srca to. No. Tako. Drugače ste tudi študent veterine v Ljubljani. Kako dojemaš te preskoke, naprimer iz mesta, iz Ljubljane priješ na planino? Jaz se nekako tu na planini se umirim, no, ker manj recimo mesto, kar se tiče mesta, ta vrvež, ta hrup, to me mene nekako moti in potem, ko pa pridem tu, bi se vse odklopim. Prav vesel sem, da včasih celo mobitel ne lovi, da res prav pozabiš na vse, na okolico, na vse, v bistvu misliš samo na delo, kar ga imaš gor, samo na tiste krave, pač uživaš v gorskem mirno, bi rekel, tako da to je za mene res najlepši dopust. Sicer se je tudi deloma tolik toliko, da se motaš in da v bistvu prav uživaš. No. Tukaj smo na višini 1450 metrov nad morjem. To je kar velika nadmorska višina za pašo mlečnih krav. Ja, seveda je. Take planine v tem območju, tle, v Tolminskem območju, verjetno ena najvišjih planin, še živečih zdaj. So pa ostale so, ki so ovče še na Bovškem, drugač naša je pa edina še tle, ker še, je še, ker, kjer se predeluje sir. Približno pred 10 leti je bilo kar žalostno obdobje za vas. Namreč tukaj vam je potres kar dobro poškodoval planino. Kako ste jo potem obnovili? Ja, to je bilo zelo, zelo huda zadeva za nas, ker tiste te prve leta smo mogli živino kar malo spraviti na kup, ker so ene staje bile tako poškodovane, da se ni dalo vnotr imeti živali, pa smo to malo adaptirali na brzino, bi rekel tako, tisto, da smo potem lahko poslovali tako normalno. Ne. Potem smo pa začeli to popravljati leta 2006 do 2007, to smo mi za Tolminci kar precej vložili energije v to ur in vsega organizacije in vse skup in tudi dobrega izvajalca smo dobili pri tem, ki je nas ovaščan, nam je šel tudi dost na roko in smo to kar fajn hitro zrihtali. Kdo se dela tukaj na planini in pa čigava živina je tukaj? Ja, na planini delamo strihtno skoraj samo za Tolminci. Edino tisti, ki so se še odselili tle, ker jih še nekako imamo za svoje, ker vsak ne more delati tu, ker tudi ni to larifari to delo. Je kar zahtevno in kar odgovorno na konc koncev. Ne. Živina je pa strihtno samo za Tolminska tle, ker mi nočemo nobene živali od drugih krajev, da pride k nam. Ker imamo tako tradicijo že dolga leta. Daj, katerega leta ste začeli delati na tej planini Sleme in mogoče, kako se spominjate teh let? Ja, jaz z Mihinga on, sem bil star 15 let, pa še prej, no. Samo 15 let sem bil tu, cela sezona, pašna. Ja, kako je pa izgledalo takrat, tukaj življenje? Zla sem je spalo, ne, ker sem mogel zjutraj vstati. Kako pa gledate sedaj na te čase, oziroma kako bi primerjali življenje na tej planini danes in pa takrat, ko ste vi bili tukaj pastir? Zdaj je vse drugače, ne. Zdaj je bolj tehnika. Zdaj, prej smo mogli z vrčem nositi v katu, ne. Zdaj, pa smo dvakrat sirili, zdaj sirimo, zdaj imamo več kotov za siriti. Sirimo lep pa enkrat na dan. Prej smo mogli dvakrat. Bravo! Tukaj na planini ste začeli delati leta 1963. Ja. Kaj vse se je spremenilo od takrat do danes? Ma prej bo vse na roke delano, vse, moža, drva. Pri kravah je bo treba biti od 5 ure zjutraj do poldne. Pa te spet, slabo je, a ne? Lepo je bilo v planin, ampak je prišlo deževje, se bo pa tudi žalostno.
je bilo grozno. Treskala grmela, ne, obupno, sodra, ne. Vse smo mogli prestati. Kaj pa drugače, kakšna anekdota, sigurno poznate, se spomnite kakšne zanimive zgodbe. Ja, petkrat smo nosili mleka na krn gore v kočo, da smo prinesli pa vino. Ja, tako je bilo. Koliko časa pa je živina na paši na planini Sleme? V bistvu krave gredo na planino Medrje, ta prve, ker se to Zatminska planina se deli na dve planini, Medrje pa Sleme. In to gre v bistvu začet konec maja gor in so gor tako da nekako do konca septembra. Se pravi dobre 4 mesece, bi rekel. In organizirano je pa tako, da gor recimo letos je 45 krav. In mi potem zračunamo, koliko dni pride na eno kravo. Recimo letos je približno 4,30 dni na eno kravo. In potem se zmenimo, ker je več lastnikov, se zmenimo, kdo bo šel kdaj gor. Če imaš ti recimo dve kravi, bo šel 8 dni, pa 2 dni. Če ima 3 krave, bo 12 dni. Tako da potem določimo ta vrstni red že začetek junija in potem se to odpašuje. Poleg tega pa je treba še z vsako kravo narediti 12 ur delovne robote, to rečemo recimo kakšno popravilo vode, popravilo poti, kakšna drva je treba pripraviti, kar je treba pač, da planina normalno poteka, delo na planini normalno poteka. In poleg tega je pa še vsako leto en zadolžen za gospodarja. To v bistvu rečemo tako, da ta človek skrbi za vse, da je ves material, ki je potreben, da je sirišče, kultura, da je nafta za agregat, da vse poteka normalno. In ta sistem v bistvu je že od zmeri določen, tako da nimamo problemov s tem in vsako leto dobro poteka. Kako pa izgleda en delovni dan tukaj na planini? Ja, zjutraj vstanemo ob 4, si skuhamo kavo, potem gremo po žival, zberemo skupaj, potem se pa uštimamo kar za molžo, potem, ko pomolzemo, je treba spet živino tudi peljati past. Eni grejo v sirarno, tam se dela sir, drugi pa pomivajo še vmes in tako imamo celodnevno operacijo, kar cel dopoldan. Da naredimo sir pa skuto, potem imamo še za pranje sira in potem se nekaj skuhamo in potem pa še malo se vležemo lih, kakšno urco tako. Potem se pa kar ciklus nekako nadaljuje, potem popoldne spet. Kako pa danes gleda proces molže tukaj na planini? Proces molže je danes zelo moderniziran. Krave vstopijo v bokse molzne, 4 na eno stran, 4 na drugo in potem se gre, se pravi, pristopiš do vsake krave, jo počistiš, pripraviš, natakneš molzni stroj gor, počakaš, da pomolze molzni stroj, potem odstraniš, počistiš, preveriš, če je slučajno dalo vso mleko, če ne preveriš, še malo pomolzeš na roko, zaključiš in krave spustiš ven na drugo stran. In se pravi proces ponoviš. Kako pa je s količino mleka? Dajo krave različno količino? Količino mleka normalno dajajo različno. Zdaj, takoj po kotitvi je količina mleka pri najboljših 20 litrov na molžo, tudi več. Pri tistih malo slabših ne, pa se giblje okrog 10, tudi manj kot 10. Potem z časom, ko pridejo na planino, tu so ostrejši pogoji, je količina mleka manjša. Normalno potem z večjo brejostjo potem pa količina upada. Sirarjenje je dokaj zapleten proces. Koliko so pomembne izkušnje? Tle izkušnje dosti prinesejo, ne? Brez izkušenj ne moreš ti tega delati. Ne? To se počasno pride noter, ne moreš ti, ker da boš rekel, da boš kar nekaj prebral, pa da se boš naučil, to moraš probati. Ne? Katere so pa posamezne faze sirarjenja? Posamezne faze, to prvo mora priti, mislim, mleko ne v kotu, pol pa zasiriš, pol kar je zasirjeno, naprej delaš, ne, narediš zrno, pol se dogreje še, pol je pa mešanje še, da se zrno nasuši,
in potem se pobere sir ven. Se dene v vode, ne, in potem se tam se dene pod prešo, da se stiska, da se polje, to je to. Koliko sira in pa koliko skute pa pridelate tukaj na planini? Zdaj sira je tako, naredimo okrog 18 hlebcev na dan, ne. To začetka je nekaj več, na koncu laktacije nekaj manj. Ne. To pride okrog 5 ton pa pol na leto, zdaj skute je pa na pol nekje. Ne. Poleg tega je pa tudi potem pomembno, kako se tudi ta sir zdeli, ker v bistvu ta sir mi potem delimo po mleku, po količini mleka, kar ga ima vsak gospodar. Se prav, to je tudi star sistem, že odkar obstaja planina. In v bistvu ta sistem zgleda tako, da vsak dobi en star, en sreden in en mlad sir. Tako da ni noben prikrajšen, da bi recimo dolgo samo starega ali pa mladega. Ne? Tako da je nekako pravično. Si en redkih, ki nisi za tolminc oziroma po domače za tminc, ki ima privilegij, da v bistvu delaš tukaj na tej planini. Kako je pravzaprav do tega prišlo? Imam prijatelja za tminca, ki mi je ponudil možnost, da se mu lahko pridružim na paši krav na planini Sleme. Nekateri to sprejmejo kot povsem običajno, večina ljudi se pa začudi. Pač nekateri hodijo na morje, nekateri ljudi preživljajo počitnice za računalnikom, nekateri odhajamo v hribe. Ko se človek sprehaja po planini in pa njenem obrobju, vidi samo po pestrosti, trav in pa cvetja, da je tu paša res dobra. Pomeni, da je tudi sir res kvaliteten. A znamo danes odjemalci to ceniti? Ja, jaz mislim, da odjemalci znajo ceniti, ker tisti, ki pozna naš sir, ker ga kupi, se vrača. Mi v glavnem prodamo, imamo stalne stranke, ki so odjemalci, nekaj ga tudi tako prodamo, pride kakšen, prašamo. V glavnem ta sir do septembra nam gre, no, ga prodamo. Ne. Kako pa je na primer z obiskom planine? Prihajajo obiskovalci, jih zanima ta način življenja? Ja, te planinci, ki gredo mimi, pa tudi na ključni, pridejo, jih zanima, kako ta postopek deluje, so presenečeni, da tako funkcionira. In vidijo, ne, da je tam urejeno, kakšna paša je, kakšni siri, pa tam probajo in se vračajo. Ne.